Hi, hello, ponedeljek je. Nov tedenski vlog pred nami. Tokrat mečkan drugačen, zaradi tega, ker sem jaz na študijskem dopustu. In ker ste me prosili malo za videe na temo učenja, sem prejšnji teden nekaj že naredila, kar se tiče pa planiranja, bom pa to naredila danes. Tole je planer, ki ga uporabljam, ki sem ga naredila sama, zaradi tega, ker pač nisem najela nobenega, ki bi mi odgovarjal. Načeloma jaz planiram vse že en dan prej, se pravi v tem primeru v nedeljo, oziroma preko tedna, ko vidim približno, koliko se mi stvari obrnajo, koliko mi je ratel narest, koliko mi ni ratel in na podlagi tega pol planiram za prihajajoči teden. V tem primeru pač sem danes si pustila frej za namen tega videa. Tako pa v bistvu nimam še nič plana za ta teden, zaradi tega, ker bi rada, da ga naredimo skupaj, plus, ker je to tedenski vlog, bi rada pokazala, a se mi bo ratel tega plana držati ali ne. Ker se doskrat zgodi, da kakšna stvar ne gre čist po planu, valjda. To bo kar challenge, zaradi tega, ker je v bistvu to šele drugi teden mojega učenja. Ponovati jaz rabam neke dva tedna, da pridem čist noter v ritem, pol tista tri teden se mi pa že lažje vsega držati, ampak ja, ne bo tudi mali ziva zame v tem videu. Jaz načeloma si planiram vse samo tle noter, ampak nek grob plan tega, kaj vse po tednih se moram naučiti, sem si naredila že prej. Pol pa, ko pridejo recimo take stvari, kot je, ne vem, v mojem primeru strokovni izpit, ko se imaš nek deadline, kdaj se lahko pripravljaš, si pa jaz ponovat natisnem še ne par takih strani in si pol naredim bolj točen plan, ki je res pač po urah za vsako stvar, ki jo bom delala. Tole je plan od prejšnjega tedna. Ni mi ga ratal čisto v celoti se držati, ampak se mi zdi, da sem kar veliko naredila. Tole je pa plan za ta teden. Vsak predmet pa vsaka stvar ima svojo barvo. Stvari, ki so random, recimo to, da gre mož v toplice, da grem na koncert, da imam piknik, pišem z modro. In v bistvu prva stvar, ki jo naredim, so dogodki, ki imam s prijatelji, s familijo in tako naprej. Tlele zjutraj dam, da sem tole snimala. Tlele moram še dodati, da grem na obisk. In to je to, kar imam takih planov za ta teden in zdaj na podlagi tega lahko planiram potem učenje. To pa naredim zaradi tega, ker se mi zdi še vsem pomemben, da si vzameš čas za take stvari, ker so v bistvu ful pomembne in so tiste, ki te v resnici napolnjujejo, ne to, da se po cele dneve učiš. Pa že nekaj, preden pa jaz zdaj začnem zares planirati učenje za ta teden, bi pa rada povedala samo to, da ne bo kdo mislil, da moj vsak teden tako zgleda. Jaz sem na študijskem dopustu, kar pomeni, da v tem času se moram naučiti vse za strokovni izpit in bi rada se naučila in ponovila vse v teh dveh tednih, ki prihajata. Zato imam tak plan strukturiran na uro. Zdaj bom pa vse splanirala, na koncu pa pokažem, kaj sem napisala. Vikend sem namenoma pustila prazen. Naredim vedno tako, nekak pol plana, potem drugo polovico naredim pa pol, ko mal vidim, kako mi gre ta zadeva. Se pravi, nikoli si ne splaniram cel teden. To je vse odvisno od tega, kako bo šlo. In to je to v bistvu. Zdaj pa glede na to, da sem splanirala, da bom zdaj le se ukvarjala s tem vlogom in vodom in da imam še 40 minut časa, si bom vzela eno pauzo, spila verjetno še kakšno kavo in pojedla zajtrk. Pol ob 10 se pa začne zares, tako da vidimo. Zamujam, ura, minuto čez 10. Sprav, tako kaj je v planu. 3-sešnji zakonodaje, naštimam si timer. Prva stvar, ki moram narediti, je fokus, naštimat na studying. Druga stvar, ki moram pa narediti, tukaj, ki piše study, naštimat na 50 minut. Ali ćemo smrekce? Dajmo smrekce, rajs. Ko sedim, naštimam še zvuk. Res se mi učiteva, grem se učiti. Rabam nekaj na hitro pojest, ker sem zelo lačna. Mož pa loče skuhal. On pa preden bo to skuhal, bo trajal 500 let. Šta tu ni bilo, kaj pa rene stvari? Session številka 3. Preden pa grem, moram zdaj tle odklukati, kaj sem naredila. To sem naredila, pa to sem delno naredila, bom še pustila. Mislim, da mož hoče, da grem jest. Znažem to delati. Vse je v redu. Vse ni važno. O, koliko je tole dober. En quick power nap smo naredili, zdaj pa kavica, bomboni, učiti. Ta session po kosilu je ona prelomna točka, pač moraš se spraviti, čeprav itak ne bi šel, noben ne bi šel po kosilu delati, ampak nimam okej. Thank you.
kaj se je zgodilo? Je noč. Zaspala sem, jaz če imam telefon pri sebi po spanju, ugasnem budilko, ne vem kako. Nič se ne spomnim. Jaz rabim hrano. Jaz ne razumem, kako sem včeraj lov zaspala, ko sem šla pa vse včer kasno izpad in ko sem si pustila, da lahko spim, zaradi tega, ker danes nekam greva in je pač brze, da se zjutraj začnem sploh učit. Danes sem se pozbudila v petih, sama od sebe, ki je zdaj to odle fair. Živjo. Mal update-a. Včerajšnji dan je bil disaster, kar se učenja tiče, vse ostalo je ful štimal. Na včerajšnji dan sem v resnici ful računala do povdne glede učenja in vemo, kako je šlo to. Ni šlo dober. Dan zjutri pa tako, kaj je bilo v planu, sva šla na en obisk, potem sem pa jaz včeraj zelo na hitro si zrihtala frizerja, tako da sem se šla še postriš. Ne vem, koliko je to, kaj je opazno, ampak pač sem postrila sam konice. It was time. Zdaj je pa čas, da jaz preštimam stvari, ker danes gostiva prijatelje na pikniku. Grem zdaj to zrihtati pa predvsem pospraviti stanovanje, ker je bomba. To je pa to. Hi, hello, dobro jutro. Danes sem malo dal pospala, ker včeraj smo imeli ta piknik in pa smo se malo družili. In tudi včeraj se mi ni uspelo nič učiti, ker pač, ko sem se enkrat spravila pospravljati, sem itak pa lunulo vse pospravila. Kar me v bistvu nič ne moti, zaradi tega, ker je bil itak plan, da pač imam ful enih stvari za včeraj. Edina stvar, ki me trenutno malo moti, je en dan prej, ko sem naredila vse skup nič. Pač normalno je, da zadeve ne grejo vedno po planu, ampak ta teden se mi zdi pa tako, da ekstremno odstopa od tega, kar ponovad delam in ful se mi zdi to dobro. Zdaj tega, ker dosti, kad vem kakšno sporočilo, da koliko sem pridna, pa koliko sem motivirana, pa koliko sem vem kaj. Ne, tudi meni se zadeve se suvajo, ta teden se je popolnoma, njega pa še konc. Imam pa še več kot polovico, še 4 dni tega tedna, tako da še lahko izboljšamo zadeve. Pač vsi imamo live še zdraven poleg tega, da se moraš učiti in to je normalno. Zdaj grem pa jaz po eno kavo, pa grem pa kar zelo hitro, tlele se vsist, ker imam rahlo slabo vest, ko sem v torek zgubila toliko časa in bom šla kar direkt. V glavnem danes imam družbo, mož dela od doma zdaj, kar je ful bedno, zaradi tega, ker on vmeska dela. Poslušam usko in mi gre totalno na živce. Tako da zadnjič, ko je bil Q&A, ko ste me spraševali, zakaj poslušam nekaj vmes, ko se učim, zaradi njega. Je pa to sem še danes, zaradi tega, ker jutro moža pelam v toplice in pol sem 2 tedna sama. Zdajle bi najrajš zaprla vse to in prekinila tole in nehala. Ampak ne bom. In zelo zdaj to snemam, zaradi tega, da vam povem, da včasih tako pride, da ti gre pač že vse na živce in najraj bi videl, da je konc. Ampak ne, tole imam, pa imam 5-minutno pauzo in pol me čaka še en session, šele pol imam daljšo pauzo. In to 1 uro bom pa pol že še zdržala in zelo teh 20 minut. Jaz sem mogla to ven iz sebe dati, zdaj grem pa nazaj. Ni tako, vse ful romantično in rožnato, ampak včasih se moraš pač malo prisiliti. Nimam kaj. Mi bo žal, če zdaj neham, tako da grem naprej. Ne vem, a so zapiski, ki niso politi s kavo, sploh res zapiski. Zaključujemo dan, naročila sva pa meka. Dejstvo, ajde, ustrelj. Da, zgodno je akademsko učenje. Učenje otrok v mladih letih je lahko kontraproduktivno za njihovo kasnejše učenje. Ker zavre otrokovo radovednost in zaradi tega zatre tudi to naravno radovednost do odkrivanja novih stvari. Ampak da se skozi igra pa često uči. Če ga uči strukturirano, v bistvu mu lahko več škode povzročiš kot dobro v kasnejših letih. Počas je čas, da se grem zrihtati in da pelam prvo moža v toplice, pa bom pa videla,
odvisen, koliko hiter prijem domov in koliko mi bo dejansko uspel narest, prijem grem na koncert. Bomo videli, kako se dan odvije, zdaj se grem pa zrihtati. Tole je še ena kava. Ok, I have a confession to make. Uspel mi je prokrastinatat uro in pol. Še vsem bi si želela, da bi se šla takoj učit, ampak je kar je. Je pa nekaj res. Danes sem namenoma dalj časa spala, ker včeraj, ko sem pelala moža v toplice in potem prišla domov, že na poti sem se malo slabš počutila, potem sem pa dobila vročino. Sem dejansko včeraj cel popoldne pol odležala in šla ful zgodi spat in namenoma sem ostala ob 6, ne ob 5. Ker je danes sobota in ker včeraj pač se spet nisem učila in ker je bilo to v tem tednu že tretji dan, kad se nisem učila sploh nič, skor nič. Tale teden ful ne gre tako, kot sem si zamislila. Treba bo najdeti način, kako bom jaz tole malo hitrejš delala, ker mi drugač ne bo znesel. Računam, da zdaj v teh dveh dneh, danes pa jutr, malo popravim tale mes. Gremo v life. Zadnji session se je odštel do konca. Jaz sem bila povabljena na kosilo, tako da hitro letim zdaj na kosilo in potem nadaljujem. Drugače sem si pa naredila plan, koliko hitro približen moram jaz tole delati, da probam pridati skozi v naslednjih 4 dneh. Mission impossible, ampak probala bom še vsem loviti ta plan. Ne zaradi tega, ker mislim, da mi bo uspela, ampak zaradi tega, ker vem, da na ta način bom naredila maksimalno, kakor dejansko ta trenutek sploh lahko. Ura je toliko, da grem nazaj. To za danes. Vse nekaj smo pa napisali. Še odkljukamo tole. Kabore. Zdaj tole pojem, malo še pogledam Grace, pa se grem pa učit. Teli sešnji so bili tako semi uspešni, zdaj grem pa gor na kosilo in to na hamburger, ker mi je mami hamburger prinesla. Najboljši del tega plana, ki ga imam, je to, da imaš vmes power nap. Še 3 minute imam, da začnem. Po moje bom malo zamudila, ker imam kavo. Moj način je tak, da se naštimam timer in si telefon postavim nekam stran, da ko zazvoni, moram ostati. Ampak kaj sem hotela povedati? Najboljši del tega je, da lahko spiješ eno kavo. In je še eno mini jutro, čeprav ni jutro, a veš. Cool. Pa že sem ti povedala, da je tako dost nagravžen. Gremo. Ok, tole bomo zaključili, ker v bistvu sem tale teden kar sfejlala po moje, kar se učenja tiče. Dan se končuje, jaz zaključujem. Mislim, da me naslednji teden čaka popravni izpit iz učenja, ker kako me narata toliko komplicirati, se učim tudi sprot, kako naj se učim. One step at a time, I guess. Je nač, to je to. Vidimo se naslednji teden. Upam, da v vlogu, kjer mi bo šlo ful boljš kot ta teden. Če vam je bil ta video všeč, ga dajte polajkat, dajte se subscribat, če slučajno radi gledate moje videe, pa se še niste subscribali. To je to. Lepo se imejte pa sedno. Čau.